Zdaj smo nazaj, ne vem, katera je epizoda. Jošta ni, trenutno. Zdaj grem eno igro. Z enim Trilijom. Prišel je update in to je ful dober update. No. Pač malo svetlejše je, pač ker nisem brightnessa dobro nastavil. Malo šteka. Te. Zdaj bo igra. Zdaj moramo hiter zavit. Prva stvar. Upam, da ne bo se vsi premikali. Evo. En kot nalaž. Tukaj. Evo ga. Ne. Vsi se premikajo. A bi počakal. Lejte, čakaj. No. Nekaj je ful zašto. A dobro. Zdaj le. To morate videti. Kaj bom jaz zdaj naredil? Evo, v update-u je prišlo, da lahko jaz porivam tank. Porivam ga lahko. Dejansko ga lahko porivam. Potem, kaj lahko še delam? Lepo, grem naprej. In čez kjerekoli klance grem lahko. Fizika deluje. Evo, to je to, kar smo iskali. Lahko gremo čez kjerkoli klan, sam pač gor teži. Zdaj grem pa na en ful velik, pa vam bom še nekaj pokazal. Kaj se zgodi, če je velik. A je pa eni novi tank, ki so prišli kot ponavad, a ne. Na malo večji klan. To je pač samo, da pokažem, ker tukaj tako ne bom igral. Tako zares. Dobar, sej. Mislim, da je to največji. Sej je v bistvu tlele ni nač nekaj. No, lej. Sam se premika dol. Tle gor pač ne moram še enkrat iti. Mogoče malo tlele, ne tlele, ne. Nisem mislil tle. Ja, ne bi bila malo boljša grafika, sem nekaj bistveno boljša. Travma mi je všeč. No, in potem mi moraš iti več. Še dol. Tako, ampak ful šteka. Ne vem zakaj. In... Tle... Sam povem vam, če greš iz ful visocega, pač padaš dol, se malo obrneš na glavo in pač to je napak. To je pa napak. Moraš iti tako po šrek gor. No. Če greš iz velikega klanca, pač padaš dol, enostavno pač crkneš. Pač obrneš se malo na glavo in potem se razbiješ čisto vse dol. To sem šel delati s Heavyom. Tako malo... Bilo je za videti, no. Ne, meni me je tle streljala. Kdo je ta? Tega kar ni. No, pet, no, naprej. A, to je ful boljš, ker zdaj se tukaj ne ustavljaš. Track here.
Prišel mi je tale heavy, še eno... Evo. Prej. Osam še en. No pač, iz tega bom skočil. Ne bi bil kaj spustiti. Če bom lahko sploh kdaj gor. Ali pa ne bom, no. Ker gor zdaj še zmerno bom. Drugače pa vse postaram. Mogoče greš zdaj... Ne. Ne. Pa, a ne morate tistega naprej biti. Ne znate izgubiti. Oooo, tega gor bom šel. Ne, ne morem. Victory, evo, to je ta nama. In to je bilo to za danes. Evo, čaki da loada. Evo, in če to ti tako lepo pokaže, to je bilo to vse za danes. Tle se klikne, da griš ven ali pa tam križac. Uglavnem tako, ne. To je bilo vse za danes in se vidimo naslednjič.